Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Caddy, letnik izdelave 2018, 124 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, nekaj mali znakov površinske korozije. Zadaj levo, vzmet, ter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, vzmet, ter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Podvozje vozila na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta, ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, odlično ohranjen, brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Zadnji odbijač v odličnem stanju brez poškodb. Platišče zadaj desno, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2022 z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, nekaj malih znakov površinske korozije. Pneumatika letnik 2021, 7 mm profila.